Če bi hodila skup, je rekla vsa ljubka in mirna. Jaz se bi bil čisti obup, zarukanost neizmerna, če ji ne bi ustregel in ji pritisnil špon. Saj tudi že davno segel je k meni prijetni vonj njenih las. Dolgi bleščeči padajo prek ram in meni dišijo po sreči, najlepši, kar jih poznam. Odkar hodiva skup, se od las najtežje poslavljam. Pa je kak koder najbolj ljub, dolgo in še bolj dolgo popravljam z lic, ustnic nazaj na vrat, da ga skrije njena obleka. Takrat je mrak srebrn in zlat in jaz čisto malo odštekan.